Tole je pa najvišji vrh današnje poti. Pa še naprej tudi lepo. Neverjetno je. Včasih se bližamo telim temnim oblakom. Tu smo pa zdaj nad oknom. Dobrodošli na Dolskem maju. Še en fantastičen razgled. Živijo in dobrodošli v novi nadaljevanki kanala V naravo. Danes se nahajamo spet na Primorskem. Smo na Colu in gremo po koralnem grebenu, pičimo proti Predmeji, tak je plan, pa bo treba še nazaj po avtu prijeti. Obetajo se nam pa ful dobri razgledi, več ali manj bomo skozi ali po grebenu ali pa po južnem pobočju hodili, tako da bo super, super, super. Malo po štartu pri teli zastavi imamo pa razložen še tele vpisi, pa tudi pogled proti Vipavski dolini. Imamo razložen, od kje je slovenska zastava, oziroma od kje je ta trobojnica bela, modra, rdeča. Piše, da je bila leta 1800, mislim, da 19. Sem že pozabil, kaj je napisali, da je bila prvič razobešena na Dunaju med nekimi protesti. V glavnem, prvič v Ljubljani je bila razobešena na Wolfovi ulici 7. aprila 1948. To sem si pa zapomnil. Ja, še to, tudi danes sta z mano starša. Sem danes izkoristil, prijetno izkoristim, moram eno boksarsko vrečo peljati v Ajdovšno in vreme je super, tako da bomo tako izkoristili tudi za izlet. Tisti, ki ne veste, najboljše boksarske vreče se dobi na sud.si. To smo pa trenutno tudi na obronkih Trnovskega planote oziroma Trnovskega gozda, tako da tukaj se stika tudi veliko različnih svetov, se pravi ta predalpski svet, dinarsko-kraški pa sredozemski. Smo prišli pa še kar neko igrišče, oziroma tukaj imamo zipline, malo gugalnic, tole so nek bivak delali, tole je ena hiška, zanimivo. Tole ima čisto novo, pa zelo dobro označeno. Bila neka utrdba iz druge svetovne vojne, gremo še to pogledati, 5 minut s poti. Sicer se mi zdi, da je dol pisali drugo svetovno vojno, ampak to me bolj spominja na prvo svetovno vojno, pa jark, pa tele streljne line. Bom še enkrat prebral. Tale utrdba je po mojem iz prve svetovne vojne, čeprav tukaj na teh tablah piše, da je bilo nekaj fotkan med drugo svetovno vojno, med nekim napadom, zračnim napadom na Col. Ampak, tako da ne vem, možno, da je pa z druge, piše pa ne. Da je bilo to narejen. V glavnem, pičemo mi naprej. Prvo razgledišče. Spet malo čtiva zabrati, pa klopce zauživati. Evo ga. To je pa že Nanos. Oziroma njegovo pogorje ali hribo ali kakorkoli. Naci, to je mar za naravo prav. Opa,
pogledamo takole nota, ne. Vidimo, to je res ne razumem. Kako so nekateri ljudje lahko take svinje, da če prineseš pirsan, da ga še odnes, kaj je pol pol kile lažje, ko ga spiješ. Upam, da ljudje, ki gledate moj kanal, da niste take svinje. Je pa tole, tukaj so tretje linije obrambnih objektov, no, za med prvo svetovno vojno. Tako da tudi tisti objekt, ki smo ga gledali, je iz prve svetovne vojne. No, tukaj pri telih talbah sicer piše, da bi mogli desno, ampak gremo mi kar naravnost po teli cesti, vlaki. Med drugim tudi slovenska planinska pot. Tukaj piše tudi, da se mali traven in sušec, to sta marc in april, pogovarjata, da tukaj in april prav marcu, da jih dobro zagode tlele s snegom pa z ledom pa tako, ne. Mi smo zdajle začetek marca in je tlele 15 stopinj in v zadnjih letih je res tako, da upamo samo, da ne bo april zagodil s kakšnimi nizkimi temperaturami, ko bo že vse cvetelo. V glavnem, piše pa tudi o črnem boru, zakaj je tle bor posajen. Veliko dobrih informacij in če se ustavite pa preberete, boste kar kaj pametnega izvedeli. Prihajamo pa do novega razgledišča in tudi klopce. Tole dole je Vipava, tukaj spod je soteska otoka, mislim, da je Bela. In tukaj so tudi plezališča. Tudi tole Belo se splača iti pogledati, je lepa. No, tisti so pa že, mislim, da najvišji vrhovi Nanosa. Drugače pa Tomaž, Nina, aktivno v naravi, spet hvala za tole idejo. Tale vzpon je pa kar vroč, sonček zadnji oziroma strani sije. Tukajle, zdajle je še kakor toliko prijetno, no. Polet pa tle, po mojem, da ni za hoditi, razen zelo zgodaj zjutraj. Prvi vrh danes, Veliki Graben, je že 1900, nekaj čez 930 metrov. Gremo pa še malo gor, na 960 pa še malo. Par sekund od vrha pa nova klopca in razgledišče. Prihajamo na prve pašnike. Takole, dobrodošli na Kovku. Tole je pa najvišji vrh današnje poti. In spodob se, da malo razgleda naredimo. Tole dol naprej je naša pot, čistke naprej. To je Čavanska planota. Bom dal desno gor povezal, smo bili nedolgo nazaj tam. Tukaj zadaj bi se morje videl, se malo, ampak je zelo meglen. Od spodaj Vipavska dolina. Tole smo že prej rekli, je Nanos. Tole zadaj so Javorniki. Živam. Tole po mojem, da je Sinji vrh. Zadaj Južne Bohinjske gore pa Triglav se tudi vidi. Tole pa spet Mali Gulak, bom dal pa tudi desno gor, ki smo bili. Ja, to je pa to. Sem pozabil povedati, če na Otliško okno bomo šli.
Tole je pa selfie z vrha, ne? Smo že na najvišjem vrhu. Da, kaj gremo zdaj? Malo proti Predmeji. predmeji. Ja, čisto do predmeje. Ja. Tako da Za to je to. nosom. Ja, kje dol. Ajde, gremo. Zdaj sem šele dojel, da sem danes čisto v črni pravi. Vse od superg, hlač, majčke, nahrbtnika, čist. Kakšen pogled, ha? Pa še naprej tudi lepo. Pa, tole pa že Ajdovščina. Kakšen pogled, ne? Tole pa pogled nazaj, tamle gor. To je najvišji vrh, smo bili prej. Še pogled naprej. Takole pravi raj za padalce. Malo pod potjo je pa še Sunčenca. Tudi pisno knjigo imajo. Tamle gor je pa pot. To je za padalce, malo čtiva. Če hočete razglede, pol je treba sem prijeti. Še malo poučnih tabel. Pot naprej pa tjale. Na skoraj 900 metrov visokem Krgulcu ima pa tudi malo se že temu reče, razgledno ploščad. Pot gre pa res praktično cel cajt po grebenu. Prav neverjetno je. Prej sem rekel, da je tisti lesini vrh, je pa le tole. Zdaj sem pa na Krgulcu. Sicer branje telek zadev kar nekaj cajta vzame, ampak res vsa čast telim, ki ste opremili tole pot in pomarkirali in opremili s temi opisi. Ful zanimivo, pa poučno. Tole je pa kar globoka, ne? Razpoti pa zaenkrat niso imeli prav velika, ne? Tukaj po robu. Kapelica Žig, pa mislim, da gre proti Ajdovščini. Na vrh spote, pa tele izobraževalne
tablice. Tako naravno se gre za Sinji vrh, mi ga bomo pa obšli. Se ne zmotili, pa Vajdušno dol zavili. Po drugi strani lahko bi pa tudi, pa pridete pol do ceste, ki pele gor nad Sov, pa sam prst v zrak, pa siguran vam zelo hitro ga ostal, ker je prometna cesta. Smo še na enem razgledišču, ki je opremljen s klopco. Še ene izobraževalne table. Pisali gor, da v Sloveniji so 4 vrste brina rastejo. Je moč najti. In tle na tem robu rastejo 3, malo globje noter v Trnovskem gozdu pa še 4. Tole je Sinji vrh, gor se vidi tudi Oštrija pa Forma Viva imajo slikarji oziroma te, ki rišejo. Tole je spet Razpotje, pa Sinji vrh. Mi gremo pa samo naprej. Počasi se bližamo telim temnim oblakom. Še prej bo pa tudi Otliško okno. Tele stavbe tle spod, to so zraven Hublja, se pravi zraven izvira. Tukaj spod je pa ta slavni izvir nad Vajdušno. Spet eno razgledišče, pa tudi Razpotje. Do Sinjega vrha imamo 40 minut, pa še malo poučnih tabel. Ampak, če bi tukaj res hotel vse brati, piška bi pa za tole pot pa glih cel dan rabil, samo za eno smer. Spet pot za Vajdušno. 3 urce še do Predmeje, Otliško okno pa 30 minut. Dobrodošli pri Otliškem oknu. Upam, da se kaj vidi skozi. Gremo pogledat še nad Otliško okno. To pa še nikoli nisem bil. No, tu smo pa zdaj nad oknom. Dol gre pa pot proti Hublu, če se ne motim, ki je tlele za ovinkom.
Spodaj pod Otliškim oknom, če se gre dol proti Hajdušni, je še eno malo Otliško okno, ki ni toliko poznano, pa tudi ni toliko lepo, ampak ja, če boste šli dol, ga pa le ne spregledati. Mi pa pičemo zdaj kar naprej. Sem šel že semle gor sem posnet. Tukaj je še malo čtiva. Pa klop, mi pa kar naprej. Tukaj je takoj pri Otliškem oknu, če greš malo desno iz glavne poti, iz markirane poti je ena potka in pripelje do Kamnitega polža, vam grem še to pokazati. Nekje sem tudi zasledil, da so tukaj predvsem močne energijske točke. Bom pa tamle prebral, ko so na novo tele table, pa da vidimo, če je res tako. V glavnem, tole je ta Kamniti polž. V energijskih točkah ni nič govora, tako da očitno je bila to lažna informacija. V glavnem, zdaj smo se tako zmenili, starša, boste kar do Otlice pičila, pa boste tudi ona dva probala poštopati kakšen avto. Jaz pa grem do konca, do Predmeje. To je to. Je pa to zato, ker smo precej pozni, pa slab vreme se bliža. Spet prihajamo do razpotja. V Hajdušno se gre, se pravi, tale pot gre proti spodnjemu Otliškemu oknu pa Hajdušno. In pa naprej po grebenu. Tole pa obvezna postojanka, sploh polet za vse familije. Greste, ko boste šli z Otlice semle, tukaj bo kakšna limonada naštimana, metin sok vidim, da piše. En prijazen gospod tukaj to rihta, pa je pa samo postrežno, pa se da prostovoljni prispevek in smo vsi veseli. Tole je vasica Otlica in pa tle kar naprej šli. Starša bosta šla pa semle v vas, pa probala malo pavt dvigant, pa koga ustaviti. Tukaj slaba stran tele ture je, da ne moreš krožne narediti. Ali greš tja pa nazaj po isti, ali greš z dvema avtoma, se pravi, da vsak avto na en stran pustiš, ali pa pol štopaš. To so izbire. Zdaj sem videl, da sem malo zašel z markirane poti, tako da zdaj, ko sem prišel v Otlico, malo levo vsekal pa spet proti Pečinam. Evo ga, tu je spet markirana pot. Ne vem, kje sem jo follow. Table so nas povabile še na eno razgledišče, pa grem pogledat, kako izgleda. Še neko obeležje. Ja, se kar splača sem le prijeti. Tole je pogled nazaj. Tole dol pod tam spodaj, no, pod tistim vrhom, ko se ga vidi, je Otliško okno. Tole je Čavanska planota. To je pa proti našemu cilju. Neverjetno, koliko so tele zidove iz kamnov zlagali. To pa prav zanima, koliko generacij so to zlagali. To pomeni, da gre tle Vipava trail, novo razgledišče in tudi novo info točka. Tako, kot sem rekel, če bi tole vse bral, telih tabel je zihrane 20, ko imaš res tole celodnevno turo. Ampak vsa čast res, kar so tole zrihtali, tako, kot sem rekel, ful poučno, čeprav zdajle zadnje 2 uri ali pa uro pa jih ne berem več. Kar lepo spon. Imamo tlele gor. Še dobro, da sta starša šla proti Otlici, ker mami tega ne bila prav vesela. Tole pa na vrh zadnjega vzpona. Še kele gor skočim po razgled. Dobrodošli na Dolskem maju.
še ta zadnji vrh, ki ga bomo danes osvojili, oziroma ki smo ga. V glavnem, tole tle dol je Otlica, Sinji vrh, pa v bistvu greben, ki je dol proti Nanosu, ki smo ga prehodili. Tamle dol so Javorniki, potem tukaj mislim, da Golaki, možno, da je tamle dol Golak, no. Mali, nisem pa 100%. Tole, če se ne motim, je že Predmeja, ali pa še malo naprej. Čavanska planota, tole po mojem, da je veliki Modrasovec. Spodaj se vidi ta kamnolom, kjer je izhodišče za turo, ki je dal desno gor, ko smo šli zadnjič prek po Čavanski planoti. Vipavska dolina, Vajdušna, Vipava, je cel krog okoli. Kakšna lepa skladovnica drv. Tukaj pa po mojem naštima nekdo za fotografirati ali kaj takega. Ugibam. Toliko razgledišč, ki jih je pa na tej poti, pa ne vem, če jih je še kje. Gremo naprej. No, tole pa mislim, da moja zadnja točka danes. Bom še videl, moram še starša poklicati, če je ta ona dva štop dobila. Ali bom šel verjetno kar v Vajdušno dol. Glavno, tukaj je cesta zraven, se vidite avto. Pa kako čudno, še en fantastičen razgled. Medtem, ko pa čakam, da kakšen avto mi prije, sem pa spet malce prvošel. Problem tlele štopanjem je to, ker noben avto mi ne pride. Pa še tisto, ko pride, gre sam tlele malo naprej do Predmeje oziroma do teh naslednjih vasic. Boste pa verjetno starša šolski avtobus dobila. Tako da šel jaz to Ajdovščino. Ja, tako kot sem rekel, no, starša sta prej dobila sicer ne šolskega avtobusa, ampak je en gospod pobral, tako da jaz kličim pa kar tlele šel v Ajdovščino dol. Tole gor je križišče na Predmeji, tole gor je razgledišče še, tole pa moja pot dol. Pot dol ni nič kaj zanimivo, zato nisem nič snemal, sem pa za kratek čas na cesto prišel, pa grem spet nazaj na pešpot. Po eni lepi mulatjeri sem se spuščal, da sem prišel pa, ne vem, na to staro cesto, kaj je to. Pa sem letel v Slokarje, še malo pa sem dol. Kaj se tudi vreme zrihtuje. Sicer gor je še zmer temno, ampak prej je bilo v dolini tudi temno. Zdaj pa, kolikor sem pogledal, se gre tlele proti Hublu, pa grem kar do Hubla. Evo ga pogled, tukaj gor, Otliško okno. Še malo pa sem pri Hublu. Ja, sem ga malo približal. Otliško okno. Drugače pa tisti, ki nič ne pogledate v spotu besedil ali pa tele linke kliknete, kje smo hodili, ne boste mislili, da je iz Predmeje v Ajdovščino tako blizu, kakor verjetno na videu izgleda, ne. Ker večino poti dol sem laufal, tako tukaj, ne vem, pač je kar za hoditi. Tole pa, če ne poznate izvir Hublja,
In to je po mojem mnenju eden najbolj mogočnih izvirov v Sloveniji. No. Sploh pač takrat, kadar je veliko vode. To še tle z leve vse dol teče. Moram pogledati po svojem arhivu, če imam kaj, kakšen posnetek, pa ga prlimam. Evo nas, še zaključek bomo kar tlele s telim lepim šumenjem Hubla posneli. Kar dolga tura, drugače gor, to, ko smo šli gor, mora biti markirane 5 ur pa pol, kaj tazga. Pot je drugače enostavna, ampak kar precej dolga, drugače pa razgledi, pa tako, ko sem že parkrat to mesto rekel. Ne vem, če sem že šel kakšno toliko razgledno pot, toliko razgledi. Da, super. To bo vama? Odlično. Res je za pogledat, pa za prehodati. Super zadeva, res priporočam. Ami? Razgledi so res enkratni, pot je lepa, sicer ni za poletje, ampak bolj za jesenske, spomladanske čase. Drugače pa super. Ja. Je pa eno gospod sem srečal gor čisto na vrh, na najvišji točki, je rekel, da tudi polet ni toliko strašno vroče, ker gor po vrh to malo piha. Je pa treba paziti na kače. To mi je ona rekla. To je to. Smo vse povedali? Smo. Odlično. Imejte lep dan še naprej, pa hvala, ker ste ostali zraven z nami do konca. Čau! Čau!